Gregor Potočnik. Po daljši odsotnosti zaradi poškodbe se vračaš na rokometna igrišča. Kako si danes spremljal to tekmo proti Krškem in pa kakšno je tvoje stanje, predvsem zdravstveno? Ja, res je, da se po skoraj 6 mesecih vračam na igrišče, kot nekako ne rečem, moje zdravstveno stanje. Super, moje oko je zdaj zaključil s vsemi operacijami, tako da jaz mislim, da zdaj lahko računajo na me prihodnje. Za današnjo tekmo pa, kaj da vam, ja, od začetka je seveda težko, vsako gostovanje ni lahko. Sploh Krško je zelo dobra ekipa, kvalitetna ekipa in mislim, da smo tole tekmo suvereno pripravili do konca. Že v soboto, verjetno, tekma sezone, vsaj do sedaj, čaka nas ekipa Benfike. Kako vidiš povratno tekmo in kaj napoveduješ? Ja, glede na to na tekmo v Celju smo naredili solidni rezultat, 6 golov prednosti. To mislim, da bi moglo zadostovati, ampak Benfica je sedaj ima igralce v najboljših letih, 27 do 30 let, tako da ne smemo nič podcenjevati. Igrajo na domačem terenu. V tekmo bo treba iti 160% in še odigrati teh 60 minut, tako znamo, tako smo že pokazali vse, znamo in mislim, da bi moralo, da tekmo obrnemo v našo korist. Čestitke še enkrat za zmago in pa veliko sreče v Benfiki. Hvala.